Tole ni prva kona, ki smo jo vzeli na test. Eno rdečo z litrskim turbobencinerjem smo že imeli, no tole pa je za 6 jurjev več avta. Obe imata opremo Impression, tokrat za višjo ceno ni kriva tale zanimiva zelena barva, ampak v bistvu vse, kar je tule spodaj. Več kot 30 tisočakov za takšen mali križanec se sliši veliko, zato je pa tukaj spodaj 1,6 litrski turbobenciner s 130 kW oziroma 177 konjički, za prestavljanje skrbi 7-stopenjski robotiziran menjalnik, cesto pa grabi z vsemi štirimi. Predvsem močan motor za relativno majhen avtomobil pomeni super pospešek, samo 7,9 sekunde potrebuje do 100. Je res fajn odzivan, v trenutku se požene, če je prestava prava, če ni pa menjalnik potrebuje kar nekaj časa, da jo najde, čeprav ima dvojno sklopko. Je pa sama izbira prestav zelo hitra in res škoda, da nima še obvolanskih ročic, da bi mu pomagali z izbiro prave. V eko načinu deluje dobro, v športnem, ko drži visoke vrtljaje, pa vam ne bo všeč predvsem zaradi zvoka motorja, ki ni dovolj športen. Ja, in poraba se realno giblje med 8,5 in 9 litri, kar je kar precej za novodobne razmere. Štirikolesni pogon, ki je seveda elektronsko kontroliran, je tukaj bolj za pomoč v zavojih kot za resen teren. Se čuti že na slabem asfaltu, kjer je podvozje preveč trdo. In še nekaj več občutka na volanu bi bilo lahko za bolj dinamičen občutek, če je že motor tako živahen. Seveda je 30 jurjev za kono veliko, ampak ima vse, kar ima lahko. Če vam takšna cena za ta mali križanec ni prevelika, potem be my guest, kot bi rekli Anglo ljudje. I'm glad.